Sem Roman Pogorelec, po rodu Ribničan. 11 let se že odlično počutim v Novi Gorici. Nikoli si nisem mislil, da se bom ukvarjal s parketarstvom. Svojo pot sem začel v firmi Final v Novi Gorici, kjer sem tudi prvič spoznal to delo. In ker sem po poklicu avtomehanik, sem moral narediti prekvalifikacijo za mizarja. Na izobraževanjih sem spoznal tudi mojega dosedanjega poslovnega partnerja Sandija Podlesnika, kjer v najini stroki ni dovolj kvalitetnih obrtnikov, sem se odločil, da začnem izobraževati mlade ljudi. Jaz mislim, da je to izobraževanje dijakov res ta prava dodana vrednost in sem vesel in ponosen, da sem v tej zgodbi. Ko pogledaš tla, to ni samo en les, to so emocije, to je neka vrednost, ki se je prekinila in ki se bo mogla v nadaljne bolj intenzivno razvijati in spodbujati. Okolje nam ogromno daje in če bomo tem okolju tudi dajali, bomo tudi kaj dobili. Pridruži se gibanju vseživljenjskega učenja.